članice pevske skupine Plamen, ki ljubitelje petja razveseljujejo že več kot 25 let, so pred dnevi vnovič povabile na tradicionalni letni koncert in z izbranim naborom skladb navdušile občinstvo pod kozovcem gostišča Marinčič v jedru Škocjana. Letošnji koncert smo pripravile z veliko ljubezni in premisleka. Koncert je imel naslov Glasba je naš svet. Sprehodile smo se po filmski glasbi, zajele smo slovenske ljudske pesmi, narodno zabavne in pop pesmi slovenskih izvajalk. S pristnimi prijateljskimi vezmi in mnogo skupnimi spomini povezane pevke, ki večino svoje glasbene poti delujejo pod umetniško taktirko Sabine Šoštarec, so danes mnogo več kot zgolj kakovostnemu petju zapisana pevska skupina. Res je, to ni zgolj samo pevska skupina. Mi smo tudi res kot ena velika družina, ki se rada zbira, ki rada skupaj počne različne stvari, ter deli svoje strasti in upanja, sanje. To smo Plamenke. Njihov letni koncert je tokrat popestrila tudi legendarna pevka slovenske zabavne glasbe. Ireno Vrčkovnik smo povabile medse, ker smo se pač dekleta tako odločila. Vsem nam je všeč, občudujemo njeno petje in že, ker je že zelo dolgo časa na glasbeni sceni, se nam je zdelo prav, da obišče tudi Škocjan. Na to sodelovanje smo se kar nekaj časa pripravljale, in mislim, da nam je kar uspelo. To bo tisti dan, ne bote nazaj, to bo tisti dan, odšel bo smekljaj, da mi zna odhajaš, a viš, to je naš saj. To bo tisti dan, ko boš sam. Ti znaš me poljubiti nežno, me ljubiti, ti mi daš ljubezen sam, ki jo imaš. Čeprav boš tvoje svet moj, praviš mi, ne bom s tebo, tisti dan, ne bo te nazaj, to bo tisti dan, odšel bo smetljaj, praviš, da odhajaš, a viš, to je naš saj, to bo tisti dan, ko boš sam. Če dva več nista par, življenje zgube čar, zato ostani dragi tu z menoj. Stay down.